Turno smučanja je pri nas priljubljen način zimskega obiska gora. A ker so gore vedno lahko nepredvidljive, v zimskem času pa še toliko bolj, je pomembno, da se na smučarsko turo v gore odpravimo dobro opremljeni, tako s primerno športno in varnostno opremo, kot tudi znanjem. Pa seveda z veliko mero odgovornosti in spoštovanja do narave. Najlažje in najhitreje dobimo pomembne informacije in osvojimo potrebno znanje pod strokovnim vodstvom. Danes sem se udeležil turnega smučanja oziroma tečaja turnega smučanja, predvsem zaradi tega, da se ga varno naučim, ker me veseli, da se naučimo te iskanja pod plazovi in pa pravilne tehnike. Zato, ker se že v bistvu nekaj let spogledujem s to idejo, da bi začela malo s turnim smučanjem se ukvarjati, pa sem nekaj, da se mi zdi prav, da najprej sploh vidim, kako pa kaj. Udeleženci enodnevne delavnice turne smuke organizaciji Kofler Sport iz Mojstrane so se najprej spoznali z opremo, tako športno, kot so posebej za turno smuko prilagojeni pohodno-smučarski čevli, smuči s pohodnimi psi in palice, kot tudi varnostno, ki nas zaščiti v primeru sproženih snežnih plazov. Opremo so si lahko tudi sposodili, vsi pa so se naučili uporabljati. Drugi del delavnice pa je potekal na zasneženem pobočju. Čeprav je razlog za turno smučanje v veliki meri želja, da si lahko sam utiraš pohodne in smučarske poti in se umakneš z urejenih smučarskih prog, pa so prav urejene smučarske proge odličen kontroliran in varen teren za učenje. Udeležence tečaja turne smuke so prijazno sprejeli na smučišču Mojstrana. Stvar je zelo praktična, ker je zelo koncentrirana vse nobenega. Ni nekega potrate časa z neko hojo na nek rip, ampak je zelo, zelo skoncentrirano delo, tako da v bistvu so dobili vso znanje na zelo, v zelo kratkem času. No. In tudi na zelo varnem terenu, ker ni nobene izpostavljenosti. Na smučišču so se naučili tudi pravil, na kakšen način se lahko turni smučari pomešajo med ostale smučarje na urejenih progah. Smučišče v Mojstrani poleg dnevnih smučarjev večkrat odprtih rok sprejme tudi različne skupinske dejavnosti. Najprej sem spoznala sploh vso opremo, no, ker niti nisem pač poznala teh osnov, tako da opremo spoznala, malo način gibanja, kako sploh hoditi v hrib z vso to opremo, pa pač uporaba lavinske žolne oziroma lavinskega trojčka. Najbolj zanimivo, dobro, sami obrati, tega si niti nisem predstavljal, kako se prej to dela, pa tole iskanje pod plazom, no, to je kar zanimivo reč. Da greš lahko v bistvu malo čisto naravo, po svoje, kakšne take lepe turce, no, pa potem tam malo po svoje malo smučaš. Predvsem ta stik z naravo, da si v naravi, pa pol samo downhill smučanje po temu celemu snegu, no, to osebno mene najbolj pritegnilo. Pač rad smučaš, a ne? Je to pač zelo dober dodatek, da hodiš gor, si aktiven tako pač malo tudi fizično, rabiš malo fizične moči, potem pa pač dober sneg ujameš, lahko pa tudi zelo dobro smučaš in lahko v bistvu dve stvari združiš, a ne? Delavnica je bila pač namenjena nekomu, ki se je želel seznaniti z pač turnim smučanjem, z osnovom turnega smučanja. Jaz upam, da odnesejo to, da se lahko danes naprej pač samostojno začnejo ukvarjati z turno smuko oziroma da pač se seznanijo v bistvu z vsemi elementi turne smuke, na katerih pač pol lahko začnejo graditi svojo turno smučarsko kariero.